gospod minister, stališča kulturne politike in z vašega osebnega stališča, kako praznujemo današnji oziroma jutrišnji 8. februar? Torej smo bržkone ena redkih držav na svetu, ki ima kulturni praznik opredeljen kot državni praznik in dela prost dan. Slovenska javnost je močno navezana na kulturo, čeprav včasih tega ne pokaže na prvi pogled. A vendar razprave o naši zgodovini, razprave o naši državi, razprave o naši mladi demokraciji tako ali drugače trčijo na tisto, kar nas je kot narod konstituiralo. In to je bila kulturna ustvarjalnost, to je bilo ohranjanje našega jezika, to je bil seveda potem razvoj različnih dejavnosti, ki so se povezovale s kulturo, pa prerasle v druženja, v socialnem smislu, v narodotvornem smislu, v izobraževalnem smislu in na koncu seveda tudi v sam sistem inštitucij. Glasovi, ki jih slišimo ob razno raznih razpisih in tem dajo misliti, da imamo pravzaprav razvito veliko število umetnikov, ki pričakujejo pogoje, denar za svoje ustvarjanje. Vsi seveda ne pridejo do tega. Kakšno je vaše mnenje o tej zadevi? Kakšno je stanje slovenske kulture? V kakšnem zagonu se zdi? Ne brez skromnosti in s pogledom na neke realne statistike lahko danes, kljub krizi, še vedno ugotovimo, da Slovenija v primerjavi s sosednjimi državami premore izredno bogato kulturno produkcijo na praktično vseh področjih, da premore izredno raznoliko kulturno produkcijo in res je, premore izjemno veliko število kulturnih inštitucij, 250 javnih zavodov v državi deluje na področju kulture, številna društva in zasebni zavodi v nevladnem sektorju, 2330 samozaposlenih na področju kulture in seveda tudi v nekaterih segmentih kar močan zasebni sektor v kulturi, založništvu, filmu, medijih, ki skupaj zaposluje preko 23 tisoč ljudi. To so neke grobe številke, ki govorijo o tem, koliko na ravni produkcije slovenska država ponuja in na nek način tudi omogoča preživetje od svojega dela ljudem, ki se tako ali drugače ukvarjajo s kulturo ali umetnostjo. Dejstvo seveda je, da zaostrene proračunske razmere in na drugi strani zaostrene razmere v gospodarstvu postavljajo pred nas drugačne izzive. Vemo, da potrebujemo ukrepe, ki bodo celovito posegali v področje kulture, ki bodo to področje odpirali tudi za generacije, ki šele prihajajo. In s tem na nek način zagotovile tisto bistvo vsake kulture. To, da lahko zagotovi prostor za najboljše od ustvarjalnosti, za tisto najbolj vrhunsko, da mu da možnost in da mu zagotovi pogoje, da to ustvarjalnost seveda prinaša tudi do svojih uporabnikov. Ob tem pa ne smemo seveda pozabiti, da dvomilijonski trg v kulturi nikoli ne bo zmožen delovati drugače kot ob posebnih, premišljenih in sistemsko čim bolj dodelanih intervencijah države. In tej kombinaciji celovitega pristopa iščemo tudi seveda na podlagi sprejetega nacionalnega programa za kulturo odgovore, kako slovensko kulturo v prihodnje čim bolj upeti v razvojne tokove, ki odgovarjajo tako na potrebe znotraj kulturnega sektorja, ki pa po drugi strani kulturo močneje upenjajo tudi v druge sektorje. Zato iščemo tudi tiste ukrepe, ki jih dozlej nismo poznali tako izrazito, ali pa se kulturna politika jim ni posvečala, reguliranje posameznih kulturnih trgov. Zakon o enotni ceni knjige je takšen ukrep, katerega si obetamo pozitivne učinke. Pa bi bil lahko pravzaprav tudi ukrep ekonomske ali finančne politike v nekem sektorju. Ali pa celo sektorski dogovor. Imamo ga kot kulturno-politični inštrument. Podobno v naslednjem tednu pričenjamo široko javno razpravo o drugem
izredno velikem in pomembnem koraku za en drug del kulturnega trga, to je za področje filma in audiovizualne kulture, kjer popolnoma nov zakon postavlja drugačno organizacijsko sestavo in organiziranost državnih inštitucij, ki delujejo na področju podpore filma. Drugačen način oblikovanja vsebinskih prioritet na tem področju, drugačno definiranje javnega interesa, če hočete, in tudi drugačen način financiranja vezan tudi na nekatere izvenproračunske vire. Protokol vas na predvečer nese na podelitev Prešernovih nagrad. Na praznični dan imate urnik precej zapolnen. Kaj od kulture boste ujeli? Torej, ogledali si bomo vendarle po državni proslavi, za katero sem prepričan, da bo postregla z nekaterimi vrhunci glasbene ustvarjalnosti, ki izhaja iz našega okolja, tudi kar nekaj razstav, posvečenih našim nagrajencem, letošnjim dobitnikom Prešernove nagrade, nagrade Prešernovega sklada. Udeležili se bomo kar nekaj proslav v različnih okoljih in je zelo pomembno seveda, da lokalna okolja izkažejo z enako mero entuzijazma svojo privrženost kulturnemu življenju na takšen način. Pa seveda bomo obiskali tudi nekaj pogovor in okroglih miz na temo stanja v slovenski kulturi in položaja umetnika v današnjem svetu. Hvala za odgovore. Lep praznik. Hvala lepa, enako.